vabim Boruta Anujevića, ki nas bo večitanični večer popeljal v tisti šarm večerov, ki ga zna on najbolje opisati. Borut, jaz ti oder kar prepuščam, kaj ti to boš ti najbolje opravil. Slovenec, tvoja zemlja je zdrava in pridnim je lega najprava. Polje, vinograd, gora, morje, ruda kupčija tebe redi. Zauk si prebrisane glave, pač prste in krepke postave, iščete sreča, ti je dan, našel je boš, ak nisi zaspan. Glej, stvarnica vse ti ponudi, iz rok ti prejemat ne mudi, lenega čaka strgan rokav, palce veraška, pa prazen bokav. Da, klanjam se, moji dragi udje, Slovenske narodove čitalnice in drugi, ki ste prišli pokloniti se temu visokemu jubileju naše ustanove, ki je gojila pred mnogimi leti s svojimi besedami, svojo glasbo, svojimi predavanji in govori narodovega duha. Tukaj na odru z besedo in glasbo, s pestmi pa včasih na ulici, kjer bi treba obračunati z nemškutarji, ki so pozabili, da so bili nekdaj tudi oni slovenskega rodu. Govore vam ne bom podal, kajti to sta naredila že pred menoj dva in upam, da zdaj vse veste. Pač pa bi vam rad povedal nekaj, kar je bilo zelo pomembno na takih besedah predavanja, poljudno-znanstvena predavanja. In dovolite, da povem tudi jaz enega. Sicer nisem univerzitetni profesor in se tudi ne peham za visokimi naslovi, čeprav bi bilo mogoče za fajn dobiti naslov častnega meščana Celja, pa to beje dobijo samo tisti, ki so tik pred smrtjo. Namreč, zdi se mi, to že iz teh besed lahko sklepate, da postajam vsak dan bolj pameten. Ne pijem več. Piti ni zdravo. Oziroma, pijem samo še rogaško in mleko. Ja, ampak temu se ne pravi piti. Piti se piti tako, da postane človek vesel pijači. Rogaška pa ne razveseljuje srca in mleko tudi ne. No, to, da kar se pameti tiče, pametni pa sta obe pijači zelo in jo toplo in nesebično priporočam. Zmirnost mi je zvesta vodnica tudi v jedi. Ojoj, že dolgo nisem več sit. Ni pametno nabutati se do sita, nego je pametno nehati tedaj, ko ti najbolj diši. No, priznam, v začetku je bilo težko, sedaj pa gre brez boja in premagovanja, ker mi že na krožniku prinesejo premalo in ni težko nehati česar več. Ja, pa včasih nisem bil tako pametno. Kaj vse sem snedel in koliko, groza me obhaja v spominih. Včasih sem se nažuril tako, da še bof nisem mogel reči. Pa sem spil kozarček vina ali čaško piva in potem spet šlo. Vedno je bilo prostor za kakšno malenkost in me ni razgnalo. Nasprotno, jako dobro sem se počutil. Joj, meni grešniku sredi grešne nezmernosti. Rožnac se mi je zdel svet. Od same vse splošne ljubezni sem se cedil, niti muhi ne bi skrivil lasu. Prisrčno sem smejal najbolj butastim vicem in nikdar se mi ni mudilo domov in v postelju. O, kolikšna je bila moja nespaveti mira, polna in zvrkana. No, človek je bitje, ki se ponosno trka na prsih, da le njemu gori luč pameti, pa mu vendar lahko služi za zgled in vzor neizobražena, navadna krava. Ne trka se po prstih, ne gori luč pameti, pa vendar ve, kdaj pa dosti. Ja, ampak nekaterim ljudem luč pameti sploh nikoli ne zagori. Meni je žal zagorila na stara leta. Zgodilo se mi je in zdaj mi ne diši več ne jedne pijače, nego se me je lotila pamet. Pregledal me je zdravnik, in je tudi on rekel, da je bolj pametno, ako postanem pameten. In glejte, od dne do dne nas predujemo pametni in se mi široko odpirajo oči, kako nespametni sem bil prej in kako nespametni je svet okoli mene. Ja, naprimer, za stran žensk.
kakšno reč počenja nespametni ta svet za stran žensk. Pa sploh ne reče ženska, ampak nežni spol ali mucek moj sladki in piška zlata mojega srca. No, povejte mi, kje je tu pamet? No, saj vam, drage ženske, ne odreka pravice živeti, nikakor ne. Toda povejte mi same, ali ni nespametna vsa ta prazna slava, ki se mlati zaradi vas v besedah in dejanjih? Ja, kako nespametno je tisto poljubovanje? No, da danes že po vseh cestah na javnem in brez stramu. Pa ne, da je ne nespametno, ampak je tudi nehigienično. Je razen, če bi se oba prerazkužila usta z dizolom, pa si jih ne naučite, da nikoli. A ni človek, končno le človek, in je vseeno, ali je ženska ali moški, ali je star ali mlad. Zakaj tedaj toliko nespameti zaradi vas in vaših oči in las in ust in drugih kosov človeškega čuta? Joj, kako je svet nespameten. Jaz nisem več tak. Spametoval sem se. Tako sem pameten, da sem sprevidel, kako nespametno je vse to početje. No, sedaj sem že precej pameten, pa še čutim, da v pameti napredujem. Kadar bom pa čisto pameten, bom pa nemalo umrl. Prepameten bom za ta svet. Prepameten, da bi sploh še jedel in pil in prepameten za žensko. Smrt je vrhunec človeške pameti. Joj, dragi moji, kako se mi smilite. Kaj naj vam povem? Mladi ste, zdravi ste, ne bi radi umrli. Ako hočete živeti, nikar ne hrepenite po pameti, kajti vrhunec pameti je smrt. Ja, saj je pamet resnično lepa pohvalna, ampak kratkočasneje je brez nje. Dragi moji, taka je ta reč. Ampak v resnici ne vem, ali je moja pamet v resnici pamet, ali je to le starost in betežnost. In če to vam povem, skoraj da bi bil raje nespameten, kakor sem tako zelo pameten. To, da vodi potožen vam in ljubem Bogu, drugače sploh biti ne more. Vse nas nažira zob.